Moja želja se je uresničila. Končno bom imel svojega robota. Ja, veste, Peterček si ga je zaželel za rojstni dan in ker je bil priden, sva danes tukaj. Vse najboljše, Peterček. Wow, govori! Seveda, Peterček. Android R2 111 je naš razvojni biser. Lahko govori, prodaje produkte po telefonu, vozi avto. Wow, to je najboljši robot, mislim, Android na svetu. Hvala, Peterček. A bo potem lahko Peterčka vozil v šolo? Vsekakor. Androidi R2 111 so v prometu veliko bolj varna izbira kot človek sam. Peterčka bom z veseljem peljal v šolo. Kako lepo. Ači. Ne zdaj, Peterček. A pa mu lahko skuha tudi kosilo? No, še zajtrk in večerjo. V svoji podatkovni bazi ima namreč več kot 1000 receptov. Peterčku lahko pripravim palačinke s čokolado. Odlično, Peterček obožuje čokoladne palačinke. Peterček, no, kolikrat so že rekla, da ne prekini odraslih, ko se pogovarjamo. Ampak, če mu robot... Ampak, no. A pa se lahko Peterček tudi igra s njim? Seveda, Peterčka lahko naučim igrati šah. Pozna na tisoče igr. Ja, odlično. Lejte, mene ste prepričali. Jaz bi podpisal pogodbo za najem za poskusno obdobje. Odlično. Potem boste pa kar stopotele z mano. Ja, seveda. Kaj, sanga me boste pustila? Se ne boš sam, Peterček, no? Stavl bo vendar R2 111. Lahko igrate kakšno igro s kartami, recimo vojno. Kam greste? Izvolite. Pridi, Peterček. Se bova igrala vojno. Ne! Jaz prvi. Prijavite se na naš kanal. Lepo nam bo skupaj.